počasi. Včasih, ne vem, koga ste trkal, mene nisi. Tukaj bi mogel priti naš džingl, samo ga še nimamo. Let's go! Dober dan, dobrodošli nazaj v najboljšem podcastu v Sloveniji, najboljši na sceni, okej? Ta podcast snemamo že drugič, ker nas je sabotiral in izklopil kable in sredi snemanja se zjebalo. Hvala, Klemen. Ja, mislim, nekaj sem mogel narediti, da sem prekinul tole. Ja. Je šlo preč dobro. Nategovanje z vaših followerjev, da so najboljši podcast. Ja. Like, comment, share, subscribe. Drugače, veš kaj je smešno? Zato, ker v bistvu pri pol ure naredi prvi fajl. Aha. In pri 28 minutah se je to zgodilo. Ja. V glavnem, Jure. Ok, danes je z nami Klemen Selakovič, voditelj drugega najboljšega podcasta v Sloveniji. Ko? Kaj dela on? Kaj dela on? Drugače se ukvarja primarno z UI-em in UX-om v startupu. Ja, Tako. V prostem času pa snema podcaste, 3 na mesec. Wow. Tako da ja. to sem nekako gotovo na najboljša frekvenca. Ne vem, kako... Slabo si ti to ugotovil. Vsak teden mu. Vsak teden pa si number one pol. Vsak teden. Okay, vsak teden. Maste klipe. Ja, klip je kaj pol urni, to ni pol ure, to je že cela epizoda. Klip je par sekund. Ne, mi imamo klipe, ki so 10 minutni, pa imamo pa na TikToku, ne vem, minutne, pol minutne. Pa vam kje laufa na TikToku? A gre, stari. Kako gre? Ja, ne vem, kaj te zanima točno. Ja, ne vem, številke, ne, že smo pri analitiki. Številke te zanimajo. Kako grejo? Pizda, glih tebe ne bi smele številke zanimati. Ma ne, to je tako več malo univerzalna analiza, veš, tako vsi vejo, kdo je pač eden boljših. A veš kaj, followerjev je 12 jurjev na TikToku. Okay. Tako da sem 18, skoraj 19. Malo sem prišel po nasvete da mi povesta kaj... Bomo kaj delili s tabo, z mladimi ustvarjalci. Tako. Evo. In kako je bil kaj tvoj teden? Kako je bil kaj tvoj teden, Klemen? A veš, da se sploh ne spomnim. Mene kdaj kdo vpraša, kako si danes, kaj si delal? In moram prav pomisliti, iti od začetka dneva in sestavljati nazaj spomin, ker odlagam nazaj. No. Drugače, kako, ti si planiraš dan? Kako, ali greš v bistvu bolj z flowom? Ja, v bistvu kakor kdaj ne. Če delam, si planiram, kaj bom delal. Drugače pa sem zelo fleksibilen v tem, kako se dan sestavlja. Probaj si ta planer dati, postani najboljši podcast v Sloveniji, mogoče bo delovalo. Recimo danes sem se zbudil, si me klical, da bi please prišel na najin podcast. Sem prvo rekel, who the fuck is this? Mislim, kje si dobil številko? Veze, ko si number one, dobiš vse, kar češ takoj. Se štekam, mislim, toliko časa si prosil, da bi malo te številke izboljšali, da sem bolj prilagodil svoj dan. Včasih kakšna stvar pride vmes, veš, te kakšen klošar te kaj prosa na ulici, kakšen klic dobiš. Kakšen klošar te kaj kliče. Ja, pa se odzoveš, pomagaš ljudem. Tako da danes sem zdaj klele. Prijazen dečko. Se trudim. No, dobro. Kaj je bil kaj tvoj teden? Zdaj pa, ajde, sta se umirila vidva. Ne, morajo poslušalci vedeti, da smo mi snemali glihkar 30 minut že. 30 minut smo snemali, ja. 30 minut smo se že malo drkali. Ja. Pa smo se pa mogli zdaj hitro zdrkati. Počasi. Včasih, ne vem, koga ste drkal, mene nisi. Prosim. V glavnem, Klemen nam je pač izklopil kabel. Ne, v bistvu sem ga jaz izklopil po nesreči tle z nogo. Veš kaj je bilo? Je bil že na chat zunaj in jaz sem ga samo pokončal. Veš kaj, v bistvu ni bil Klemen, Klemen ima tle svojega kuška in je kuža tle potegnil kabel. Kuška Zena. Kaj je šel kužek Zen? A, je šel na sonček. Kak čelira. Pridi. Jure, prihaja kuža. Drugače je ful priden, poslušam. Zdaj boste videli kuška. Ali kuška. A je v kadru? Ja. Lušen. Moramo pa pisno dovoljenje od njega dobiti. Dobro, bomo. Jure, ko je bil kaj tvoj teden? Moj teden je bil klasično obarvan. Torej delo, fitness. Je bil kaj produktiven? Zelo produktiven. Zdaj me teme zafrkava, ker res si vsako jutro presplaniram vsako uro. To ne zafrkava, to je pač joke, ko ti to poveš, ampak to je full pač admirable. Ja, no, si splaniram vsak dan in pravim narediti čim več, zato me zafrkava s to produktivnostjo, ampak dejansko mi gre nekako, no. Je life, pohvalno. V lifeu, ja. Lepa. In tudi laufa, no. On je bolj v bistvu, ko bi rekel, ti si bolj ta fleksibilen tip, kot pravi. Tako. Veš kaj, si hočem narediti rutino, ko Jure, jaz ful moram imeti rutino, ampak zaradi
rečemo, lifestyla jo ne mora imeti in to me ful tako počasi izžreno. Kaj pa delaš ti? Veš kaj, jaz moram biti pripravljen na any moment, da me kliče na rdečo preprogo. Pač to legit ni za jebancija. Pač zdaj smo bili v Veneciji, z enim Italijanom smo podpisali pogodbo za kratek film in mi smo mislili, da tako, pač ok, bomo podpisali pogodbo že en dan. On je rekel, sem v Veneciji, uletel v Venecijo. A fuck it, zdaj moraš ti tako, smo vse spustili in šli v Venecijo in pol nam je zrihtal, da gremo na rdečo preprogo gledati ten film. Kaj ti si dejansko rekel, da moraš biti vsak trenutek pripravljen za rdečo preprogo? Ti si dejansko to zdaj izjavil. To sem zdaj izjavil, ker to pač moraš biti pripravljen. Ti jo spucaš? Ne, to pomeni, da uradno festival smo mi bili povabljeni, pač to ni za Evancija, strani festivala smo mi bili uradno povabljeni. Smo bili na listi gostov in smo šli na rdečo preprogo, se sprošetali, slikali in potem smo šli na premiero enega filma. V bistvu on se ukvarja s filmom, se on je v bistvu... Ja. Okay. Tako mogoče za... To mi je bilo čisto čudno. Zmagali v Kanu. Si slišal, okej? Bil sem v Kanu 2-krat na tekmovanju. In? Ko šlo? Ja, tam nismo zmagali, ampak... Čak tekmovanje za? V bistvu Cannes ima enkrat na leto Creativity Festival, to je za oglaševalski festival, ki te kanske leve podeljujejo. In Slovenija je takrat mladim kreativcem omogočila pač neko tekmovanje in če zmagaš, greš zastopati Slovenijo hudo. Mi s kolegom Borom sva 2-krat pač zmagala, tako da sem bil 2-krat na tem festivalu in tudi tekmoval, ampak nisem pa tam prišel do 3. mesta. Tam imaš 80 držav iz celega sveta, pridejo kreativci in ti dobiš nek brief, nek problem in ti moraš oglaševalsko kampanjo v enem dnevu pripraviti. Hudo, okej. Mi pa smo šli v Cannes zastopati za reč Slovenijo in zmagali od 140 držav, 70,000 prijavljenih, prvo mesto. A to je nek kratki film? Kratek film, ja. Hudo. Kratek film, tako da. Kako se mu reče? Love in Plain Sight na TikToku, ga imam pinanega. Tako da ja. No, kaj si praviš, ti se ukvarjaš tudi z oglaševanjem, ali kaj? Zdaj? To je bilo v bistvu na začetku moje karijere, ker sem jaz bil star 20... Karijere. Kaj si ti? Zdaj vem s kom igram in pač... Ker sem bil 20 let star, sem začel delati v agenciji, slučajno bila to digitalna agencija, tako da sem se z IT svetom spopadal, ampak jaz sem hotel biti oglaševalec, jaz sem hotel biti kreativc na začetku, tako da zato sem se udejstvoval v teh tekmovanjih. In kaj te je pol malo odbila ta branža? Jaz sem tudi prvo razmišljal v tej smeri, samo moraš biti kreativen ob rojstvu, že se mi zdi za tak poklic. Vsaj jaz sem tako opazil, da jaz nisem toliko kreativen človek. To sem mi dvojela. Ne vem, videla sta po moje, tako malo sem pogledal ta podcast, tako, kakšen je vibe, po moje moraš biti malo kreativen, da tako stvar furaš. Po moje ne moraš biti zelo zaprt, konzervativen. Humor ima ful je linkan z kreativnostjo. Ja, ok, jaz bi rekel, da ne znam, imam druge bolj močnejše sposobnosti kot kreativo, tako bom rekel, ni to moj... Mi to povemo, mi se postavimo, jaz imam kreativo, on ima biznis. In skupaj pač delamo skupaj in naratava vse, kar ratava. Tako da, nam ful šiba. Že toliko, ki te malo hecamo, malo se šalimo. Ko si prišel tega tvojega podcasta? Kaj si rekel, en dan jaz bom imel podcast? Ko bilo? Ne, valjda da ne. Origin story, povej. Bil sem na YouTubeu, videl sem en podcast z imenom Člani in sem rekel, jaz bi tudi rad to bil. Rad bi govoril. Rad bi bil član. Član, ne vem, kaj to pomeni. To vem, da imate na Primorskem. Vemo. Ja. Ne, član je za reč vi imate gor buraze. Stari. Tvoj član. Imaš kolega, imaš kolega, tvoj član. Eno je kolega, eno je tvoj član. Tvoj ožji krog, to so moji člani. Se pravi, člani te male grupe, ko jo imaš. Tako. To so res tvoji člani, lahko pa ga tudi uporabiš, ne vem, zdaj vidiš tam enega na ulici, ki z glavo toče vzeti neč hlegunga člana tam na ulici. Sem to pa drug kontekst. Uni pa ni tvoj član, uni je samo hlega člana. Neč lega papka, lega modela, neč lega član. Zanimivo, sej mi imamo tudi kakšne take besede v Ljubljani, ki se dvojno uporabljajo, ampak podcast, jaz sem, ne vem, ful sem poslušal Tim Ferrisa, Joe Rogana, Sam Harrisa. Sam je bil najbolj moj tako navdih, tako z vidika filozofije. In jaz sem potoval
po svetu, 3-4 leta. In večino časa sem poslušal podcaste. Okay. Vse sem tudi bral knjige, ali pa poslušal sem knjige, ampak podcasti so bili un medij, ker sem se res zaljubil v njega. Ne. In s časoma je prišla ideja v glavo, zakaj jaz ne bi imel. Ja, valjda. To vsak dobi to idejo. Mislim, da isto je bilo pri nas, ne? Samo tako da ja. Sem to je pol trajal 3 leta. Nisem takoj polutrigger, tako ga si ti rekel, da sem se kar spomnil in naredil. Ful je bilo enega strahu tukaj prisotnega. Zakaj pa? Kaj sem bo folk mislil, kaj sem hodil tako malo take filozofske teme. In jaz sem dost mlad, takrat bil, pa zdaj sem še relativno mlad. In koliko si star, sorry? 42. No, nisi ti 42, koliko si 30 si? 31. Ja. Ja, in veš te dvomi v glavi, ki vzniknejo, da bo folk pač kritiziral to. In ful časa nisem začel. Pa sem enkrat na Amazonu naročil tiste neke mikrofone, za 50 € je bil en mikrofon. To je bil nek pull the trigger. Pa sem cover naredil, pa epizodo. Ja. Si bil na začetku sam? Sam v smislu... Sovoditelj ali kaj si? Je bil samo tvoj pot, kako je šlo to? 1-na-1 pogovori. Tako da to je bil prvi format, se pravi jaz pa gost. Prvi gost je bil Škraba, slučajno, kam je bilo to lažje. Pa sem začel povabljati goste, ki se ne poznamo. Pol kasneje, 1 let kasneje, sem pa ustvaril nov format, ki se mu reče dialog, smo pa 3 frendi, mogoče bolj podobno temu formatu, ki se pa v bistvu zabavamo, pogovarjamo, skozi smo isti, ni tako nek intervju, veš. Tako da to se je ful porejel med mladimi, se mi zdi, no, tako radi poslušajo to. Ja. Čakaj, odkje pa se ti poznaš z Škrabo in z tistim kolegom? Z Janjem? Ja. Na faksu smo se spoznali, na ekonomski. Na ekonomski, ja. Stari vsi na ekonomski tej podcasteriji. Ma ja, ne vem, ekonomska, sej moraš najti nekaj za delati. Drugače res, mene so to ful, mislim, da na TikToku so me ful neki kritizirali, ker sem rekel, ja, da če greš na ekonomsko ali pa družboslovni faks, da imaš ful časa zraven, lahko kakšne druge stvari delaš. Pa pol rečejo, zakaj pa pol nisi končal, če je to easy faks, ker jaz ga nisem zaključil. Ampak ja, ni to point sploh. Dokje si pa prigural? Ja, 1 leto mi je ostal še. 1 leto je še ostal. Sprav, ekonomska ima 3 leta, pa diplomiraš, jaz sem 2,5 naredil. In kaj si rekel, pustim to, da grem delati podcast, ampak ne, to se še ni šlo, ne? Koliko sta vidva stara? Jaz sem 27. 22, sveže, prejšnji teden. Res? Faks. No, v bistvu to zgodbo, ki zdaj govorimo, da sem jaz pustil job, mislim pustil faks, pa šel job delati, jaz sem bil star 21, 20. Ja, to je 10 let nazaj. Faks, ja. Podcast sem pa pred 3 leti začel. Kaj si pa začel, mislim, kaj si šel delati? Prva stvar, kaj v oglaševalsko agencijo? V digitalno agencijo, ja. Sem delal kot projektni vodja in to je bilo ful dobro, zato ker sem se naučil celega IT procesa. Pa sem si pa zbral, kaj mi je v tem procesu najbolj všeč in je bil UX design. Zanimivo. Ja. UX design, ta UX design se mi zdi, da zdaj je Stop, kaj je UX design? Folk ne ve. Bomo povedali. Ampak kot sem rekel, UX design je po mojem zdaj najbolj iskan del procesa, ki so ga ljudje zanemarjali. Po mojem. Na svetu imaš podatke, kjerih profilov se največ išče. Ja. Imaš programerje za AI. To treba povedati. Čakaj, bomo povedali. Da poved do konca. Povej na hitro, kaj je ta UX, kdaj? UX design je user experience, torej se oblikuje uporabniško izkušnjo. Kaj je uporabniška izkušnja? Povej ti, kot si prej povedal. Ja, izkušnja je vsaka stvar, ki imaš ti z nekim produktom. Se pravi, ti odpreš Instagram aplikacijo in ti imaš neko izkušnjo. Zdaj je ta slaba ali dobra, pač to je ta razmisel nekako. No, to je to, skratka. Okay. Nadaljuj. Najbolj iskane pozicije trenutno ali pa znanja na svetu je prvo je programer za AI, za machine learning, drugo ali pa tretje je pa že UX, UX designer. Tako da jaz sem imel neko tako srečo, da sem začel me to področje zanimati in pa je strmo šlo gor, pač povpraševanje po teh skillsih. Tako da nisem imel nikoli neke težave na trgu dela. In zdaj v bistvu si šel pol v freelancing in si začel z UX-em in UI-em. Prej smo se pogovarjali o temu, ja, torej ali naj bo UX in UI v enem? Ja. Zdaj ti si rekel ne. Ja. Dobro, zdaj ja.
Zdaj hočemo ponavljati tisti pogovor, ki smo ga imeli, preden se je zbrisal. Ne? Ja, škoda v bistvu, ampak... Pa v Welcome smo govorili, ampak to je za... Škoda. To je za drugič mogoče. Da mora dobiti punce, pa se gre gor razvajati. To je bil zaključek na koncu. To, kaj nismo povedali. Smo bili v savnah, jaz sem Jure. Ja. Bili v wellnessu in to bomo še enkrat povedali, ker je zabavno. Okay? Smo bili tam na recepciji in je rekla, da je popust, zato ker ni bilo finskih saven in je rekel, Jure, kaj pa pust na kašne lušne fante, se je smejala. Jaz pa nisem rekel nič od tega. Neki si rekel na to foro, in pol si še rekel, kaj pa nalepe nasmeške in sem jaz naredil haha, in se je ona nasmejala in pol sem v sprdnji rekel, veš, imamo najboljši podcast v Sloveniji, ne, lahko naredimo kakšen marketing, ne, in je se začela smejati, rekla se, vas poznam, spremljam. Jaz se Jure Samo to je bilo, ne se vas poznam, spremljam, bil ni tak, nisem vedel, da je to dobro ali slabo, nisem razumel. Bilo jo je sram malo, okej. On se vedno to laši. Bilo jo je sram. Je bilo sram priznati, da gleda. Ne, bilo jo je sram. Ker je pač, moč kar, me bog te gledam, ampak je bilo tako, zgledamo, tako easy. Ja, bilo tako easy, na chill. In pol teta gospodična nam je zrihtala brisače za ston, tako da, shout out. Kaj lahko sem eno vprašanje? Jaz sem bil na kosilu doma včeraj in mi je rečeno, ti imaš zažgane lase, kao, ne, da imam postrojene zažgane lase. Zdaj sem rekel, ni mi noben zažgal las, zato me zanima, ali je možno, da v savni sem si jaz nekako zakuril lase nekje. Zažgane lase? Ma ne zažgane, veš, ko vidiš, da imaš malo... Kaj je možno, da zaredno ledene stene se to zgodi, ali ne? Ej, si bil v infrardeči? Ne. Pa ne vem. Čudno. Nimam zažgano, pa... Kako si vrož, da ti prži lase? Ej, ne vem, ful mi je bilo čudno, edina opcija, ki je bila, da je bila v savni, nekaj, veš, mogoče res una ledena, je pravna ledena, veš, ki je ledena stena tam v live klasu, da sem tam imel nastavljeno glavo in da mi je uno, čeprav ne, dvomi. Ja, ne vem, veš, da se je zgodil, ja, ne vem, če se zgodi tak efekt, ne vem. Glavno, ja, ful čudno. A pogosto hodite v savno? Jaz zdaj nisem bil že od lanskega leta, ampak sem pa hodil po zimi, ja, redno. Meni pa nisi neki za savna red, lepo je tako vsak toliko malo se spržiti in pol vse druge tam, ki so za provat, sauna je meni bolj, ne. V bistvu on gre v savno, da ne gre v savno. A ti tam ležiš pa? Ja, vse druge, džkuzi in vse te peelingi in vse, kar so tako. Veš kaj, sauna mi je bala, ki ne moram luliko dihati. Si daš na tist curka, kaj si v džkuzi? Veš, on je prosto čas tudi komik. Ej, danes sem se mogel, sem rekel, sem pogledal par sekund tega. Mislim, da sem naletel na uno, kaj v nekih tičih govorite pa o torti. Ja, to je rekel Arne, ja. Kaj sem jaz to... Kaj si to pričal? Ja, ne, kam sem prišel, kaj sem jaz to potrdil, da pridem, ne? Torej, kaj ki si glasen? Kaj zdaj, sedel na tiču in jedel torto, ali jedel tiču, sedel na torti? A sem to dvoje možno? Ja. Če tega ne naredim, se zgodi kaj? Moraš mi nekaj dati, veš? Ne, dobiš enega usta in ga ured, pač ni, to. Samo res je tako filozofsko vprašanje, bi lahko rekli. Ja ne, to je tisto, dve slabi možnosti imaš, kjera je slabša. Kjera je slabša, ja. Zakaj je to slabo? Klemen homofob. Recimo ne maram torte, tako da bi raje sedel na torti. Ok. In lulek usta. Čeprav, to je res, se mi zdi, mind gay izbira. Da imaš v ustih. Bolje je, da ga imaš v riti, sorry. Ne, raje ga imaš v riti, ko v ustih. Ti si res malo, ti si res 30% gej. Ti si 40, PDN, ojoj. Ok, no gremo nazaj na savne. Torej praviš ti, da hodiš dosti v savno drugače? Ja. Najte ne skrbi, ne boš spadal kot homofob, naš tretji so voditelji gej, tako da mi se lahko temu hecimo. A ja, vi imate dovoljenje. Ja, mi se lahko. Ma ne, sej, veš kaj, če ne vzemaš sponzorjev, te ne more noben skenslati. Ja. Če glaj. Ja, zaradi tega, jaz sem bil vedno pristaš tega, lej, če hočeš biti neodvisen, pa govoriti, kar hočeš, ne smeš se postaviti v pozicijo, kjer boš samo sebe cenzuriral. A ne, ko boš rekel, Jana ali pa Pepsi, ne bo jim všeč to, kar sem zdaj rekel, rajš ne bom rekel. Ne, zato najdeš sponzorje, ki te podpirajo in so ono, you do you. Lahko se spremeni. Čeprav... Lahko imaš eno ful veliko sranje, ko je imel Čeglaj, ker to zelo viralno in potem ti reči ta Vindi, sorry, to nam je pa zdaj, moramo biti mi off hands. Ne. Ti bi rekel zase, da se samo cenzuriraš, čeprav nimaš sponzorjev?
Ne, valjda da ne. Niti malo, nikoli, je? Mislim, ne, če je v kontekstu komedije, zebancije, jaz mislim, da komedija ne sme imeti nobenih omejitev. Veš kaj, je pa tudi, kako to narediš. Če okusno narediš vse, pač je off limit. No, ampak če je neokusno, to pomeni, da ima nekdo mnenje, da je to neokusno. Vse kam to veze, to je njegovo mnenje. Če je on užaljen zaradi tega, to je spet njegova pač stvar. Ne? Tako da jaz mislim, da bi se mogel vse govoriti. Jaz sem ful zagovornik, da se totalno iz vsega lahko delaš norca. In to je to. Popoln freedom of speech. Ne? To se mi zdi ful pomemben. Koliko si rekel, 2 ali 3 imaš podcastov ti? 3 formate. 3 formate, v bistvu 3 podcaste na mesec. Kdaj pa ni objavljen? Zadnji teden, prvi teden? Ali odvisno? Veš kaj, 3 se objavijo, pa en je pauza. Aha, ok. Kjer je ti najljubši tebi? Men? Ja, veš kaj, težko. Najraješ delam dialog, zato ker se pogovarjam s svojimi frendoma in je ful sproščeno, ampak največ pa zvem v idea formatu, ko imam gosta, ki ga ne poznam, ki je strokovnjak za nekaj in se ful naučim. Ne? Najljubši gost? Zlatko, čakaj, kako mu je že ime? Napisal je knjigo Zgodovina moje heroinske odvisnosti. Sem poslušal tega celega. Ja, kad dva sta bila bivša heroinska odvisnost. Ne vem, kjer ga si poslušal. Ja, zdaj pa res šest. Ta drugi, ne? Zlatko Blažič. Ta pogovor je meni osebno, se mi je ful dotaknil. Ne? Kaj si odnesel? Kaj ti je bilo tako najbolj? Njegova zgodba, kako je bil en straumatiziran mlad fant, ki je neke svoje travme kompenziral s tem, da je šel v te substance, pa v ta svet, v ta dark svet. In potem, ko se je mogel on na novo sestaviti v komuni, iz nule, a ne? Se pravi, on je rekel, imeli so tako krog, da vsak lahko nekaj pove. Imajo tudi vodjo tega kroga. In ta vodja kroga je opazil, da Zlatko je že odkar je prišel, se pravi 2 meseca je že v komuni, da je skozi tih. In rekel, zdaj moraš pa ti nekaj povedati. Karkoli, povej mnenje, brez veze mi je. In je rekel Zlatko, ki je zaslišal svoj glas, ki je govoril, je slišal nekega tazga piskajočega, malega, odvratnega škrata. To je imel on odnos do sebe. In potem, ko se je on začel sestavljati čez ta proces, kako govoriti, kako biti samozavesten, kako gledati v oči ljudem, kako opravljati neke naloge, kako imeti odgovornost, kako imeti zadolžitve, kako shendlati, ko se nekdo dere nate, ko je jezen. Škoda je vedno se sam pobegnil na stran. In da se je mogel on pri 30-ih v bistvu na novo vzgajati sam sebe, to mi je bilo najbolj fascinantno od vsega. Ne? Ker tako nam je samoumevno, veš, sploh mi smo dosti ekstrovertirani, daš nas zdaj v grupo 30 ljudi, ti začneš malo s humorjem, vsi se smejo, veš, to je nam ful naravno, eni so pa cel lavi zaprti. In droga, ne, ko je on razlagal, se je prvič počutil svobodenega, brez teh okovov, brez tega ščita, brez tega tovora, ne, in valjda, da te povleče v to noter, ne. To so nebesa. Ne? Dober pobeg je, ne? Ja. Mislim, z drogo lahko pobegneš ti, kot bi rekel, probleme daš na stran, ne? Samo to... Za nekaj časa. Ne? Ali se ti zgodi še kaj hujšega, pol, napreduješ na kakšno težjo drogo, ne? Kot bi rekli, ali pa, ne vem, isto bi rekel, da je stravo, ne? Sej vsi pravijo, kako trava ni droga, ne? Samo trava, jaz bi rekel, da je ena zelo kruta droga, ker mislim, da ti vzame tisto, kar ne veš, da ti je vzela. Ja. Torej ti vzame nekaj, kar ne vemo, kar ne veš. Ne veš, kaj ti vzame, torej ne moreš vedeti, kaj ti je vzela. Ne? To je najhujše, bi jaz rekel. No? Ja, jaz se za stravo ful strinjam. Jaz sem tako, dosti na podcastu govorimo o drogah, pa kjer so cool droge. Mislim, cool v narekovajih, lahko so koristne, pa uporabne. Ti povej, kjera boš rekel, res me zanima, da je koristna. Ja, vse, ki pade v neko kategorijo psihedelikov. Se strinjam s tabo, čisto. Ja. Se pravi, to je lahko... Drogeraši. To je lahko v takem nekem pravem kontekstu, s pravim namenom, je lahko ful terapevtska izkušnja. Se strinjam s to. Plus tega, da niso zasvoljive, ne? Na kemičnem nivoju. Mislim, nimaš niti želje, v bistvu, da bi to vzel večkrat zapored. Ja, ker dejansko si... zdaj tripu si tako zadnja stvar, ki ti pade na pamet. Da bi šel še enkrat. Kdaj bom jaz ja. Ti si tako, zdaj ravno 30 let, da to predelam, kar sem glih kar videl. Ker ti pade v roke. Ja. Tako, v faco te, a ne? Kaj si proval?
pardon. Da se ve, ne? Za travo sem če. Ja. Zaključimo. Kar. Trava je tako ful, ima nek tak sloves, da je nedolžna. Ful se tega zdaj tudi v Ameriki, Kalifornija legalizirala, veš. Ful se gre v to sceno, da je to kot neki čiki, Ja. da je to tako čisto easy. Ampak z mladimi fanti, ki imam jaz stik, ki nimajo dobre življenjske situacije, Ja. trava je lahko tako ful zahrbtna, ne. Ja. Za psihološko stanje nekega mladega posameznika, sploh za enega, ki se še razvija. Se pravi tam od 16 do 24 let. Ne. Možgani se ti še razvijajo in trava je ena stvar, ki jaz tako odsvetujem, pa Jaz se ne vidim strinjam s jusa tabo. tokno. Ja. V bistvu to, da ti pobegneš ali pa da se nekako izklopiš od problemov, ki jih moraš razčistiti, pač raje razčiste problem, kot da ga potisnete v stran. Imam tudi jaz izkušnje, ne, s travo in ja, niso. Mislim, bi rekel, vidiš pol, da je brez veze. Mislim, samo moraš, je pa tudi težko nehati, ki bi človek rekel, da je lahko, ni lahko nehati. No. Ja. Tako Jaz da, sem ja. tako imel občutek, da ko sem travo kadil, da itak spremenjeno stane zavesti, ampak da mi facla možgane. Ja. Se pravi, da mi vozle dela, pri psihedelikih imam pa občutek, če je pravi kontekst, Ja. da ti gladi možgane, kot da Ja. bi jih počesil. Se pravi, imaš vozle Strinjam. in ti jih v bistvu bolj jasno vidiš sebe, kakšne situacije, iz več različnih kotov lahko pogledaš Ja. na sebe. A ne? Pri travi tega jaz osebno nisem nikoli videl, da bi imeli isti efekt. Kaj jaz, recimo, Tako je tako. jaz bi rekel, da je psihadelika cheat code za life. Jaz mislim, da ti, če ne jemlješ teh stvari s tem, da bi se videl privide ali pa halucinacije, če imaš dejansko nek namen, nek razlog, neko poanto, zakaj greš v to, lahko reprogramiraš svoje možgane. Zdaj, jaz bi rekel, jaz nobenemu ne priporočam, da bi to jemal, ki ima še probleme z psiho, ampak če te pokliče in jaz ne bi rekel, da se uprino, pač ja, tako bi rekel. No. Ja, meni ta, kar rekel si cheat code metafora, meni je bolj, enkrat sem slišal eno, ki doskrat kritiki tega rečejo, to je sam bližnjica. A ne? In pa rečejo, Ja. to ni dobro, ker je bližnjica. In jaz se strinjam, da to ni bližnjica. Boljša metafora je, to je daljnogled, ki ti pomaga pogledati v eno smer, potem daš pogled dol, pomož pa ti še vedno tja prideti. ne. To ni bližnjica. Fokus, dobiš fokus. Jaz ti bolj vidiš, a ne, Ja. tako, kaj jaz sploh delam v življenju, a je to prav, a trpim čim druge ljudi, a sem jaz dober človek, a mi bo to prinesel srečo, To je ki jo dobro. iščem. Ja. In to, jaz sem videl, a ne, da to ni nobena bila bližnjica za mene nikoli. To so bile težke izkušnje, Ja. ki so mi pomagale videti nekaj. Ampak ti, ki se priješ ven iz stripa, še vedno imaš everyday life. Ti moraš še pohendati vse one stvari, ki so ti bile še dane pol, ne, iz tega tripa. Vse. Ja. Tako da ni nobena bližnjica, ti moraš prehoditi to pot. Ne. Bolj si lahko samozavesten, kjer pot hodiš. Ta Si jo pogledal malo Ta naprej. cheat, meni osebno je bil cheat code. No. Veš kaj je moj problem v življenju? Je bil ta, da sem videl, da sem imel možgane na 5 kosih. Tam sem hotel iti, tam sem hotel iti, tam sem hotel iti, tam sem hotel iti in tam sem hotel iti. In če si na 5 destinacij, ne prideš nikamor. In nekako sem si sfokusiral, oblikoval eno pot. Tako bi jaz to. Zato mi je cheat code bil. V bistvu, da ves ta kaos, ki ti hoče ta svet, ali pa, ko bi rekel, sej bolj ko si zmeden, bolj si labilen. Tudi, ne? Bolj te lahko ljudje manipulirajo, bolj si taka zmeda, kaos. Ne? Ampak čim se ti nastaviš na eno tirnico, mislim, da si lahko neustavljiv. No? So neko jasnost. Jasnost. Ker ljudje nimamo jasnosti, pač imaš TikTok, imaš Uno, ti lahko samo konzumiraš non-stop stvari. Če pa nimaš ti svojega fokusa, ne bo nič. Vse tako jaz vidim. No. To je res, ja. Že mi jaz to ful pravim, še en primer iz moje stroke, jaz rečem, ne, jaz sem bil prvi slovenski, ki bo zmagal Oskarja. In folk tako, fuck, veš, kaj so Oskarji. Ko imaš cilj, ko si narediš plan, kako pride do cilja, veš, kako easy je pride do Oskarjev. Mislim, to spet sem slišal, easy. Narediš kratek film, na temu, da je dober, narediš dobrega. In imaš par festivalov po svetu, ki če jih zmagaš, nagrada je, da priješ v pool za nominacijo. In si že tam. Če je film dober, iz tega poola boš bil nominiran in pol še zmagaš. Za reč ni, kako pride na Oskarje. Ne, pot je taka, če si dober, boš prišel. Ja, mislim, meni je to ful dobro razmišljanje o ciljih, je pomembno, da ga imaš, pa da je čim večji, pa da se fokusiraš. Ampak zraven moraš imeti še sposobnost pohendlati, če ne boš tega cilja dosegel. Ker ta cilj je toliko unikaten,
toliko ljudi ga ima na svetu in ti proti vsem se boriš. Ne? In zdaj, če te ne bo to uspela, ne, pa si star 70 let, da ne boš mislil, da je tvoj life bil nedober. Sej to tako pri meni osebno, je to samo en checkmark. Ni to uni D-cilj, ampak je enega, da odkljukam zase. Ja. Mislim, je pa res tudi to isto, je rekel Tarantino. Je rekel, ja, vsi zdaj pravijo, da v mojih cajtih nismo bili vsi filmmakeri, zdaj ima vsak kamero, zdaj ima vsak telefon, je rekel, ampak še vedno niso vsi dobri. Lahko imajo vsi kamero, lahko imajo vsi telefone, vsi delajo filme in še vedno je una peščica dobrih. In v mojih cajtih in zdaj. Tako da samo ustrajati in dela dobro. No. Ja. Sej te cilje, veš, kad ti dobiš zdaj Oskarja, ti dobiš nek kipec, pa nek ta vibe okola, ne. Sam kaj pa pol? A veš, ti moraš še vedno iste stvari delati pa uživati v njih, ne. Ja. Tako da jaz vedno to zagovarjam, mislim, ali pa pri sebi vidim, ne, da je fajn imeti cilje, ampak pot je važna, ne. Pot do tega cilja je v bistvu vse skoraj, zato ker traja 99,999% časa v tej zgodbi. Dosež cilj je zelo mali delček, ne? In vidim, da se dosti ljudi zaradi tega cilja trpi 99,99% časa z neko idejo, da bo vse drugače. Ne bo vse drugače. Mogoče bo en teden boš nahajpan, boš svetu, isto je. Pol pa padaš na baseline, ne? Zdaj pa rabim nov cilj. Ne? In dosti teh ljudi, ki so dosegli nagrade, ko več ne moreš, se pravi, večje nagrade od Oskarja v filmu ni. 2 Oskarja. 2 Oskarja. Pogreš lahko največ Oskarjev od vseh v zgodovini. Sam to so crazy stvari. Ne? Se lahko uničeš, ne? Moš še vprašanje? Ne, je samo to, da sem en dan študiral, ki pravijo, ne, it's not about the destination, it's about journey, ne, ni cilj, je pot, ampak ta pot mora imeti nujno cilj, ki če ni cilj, je ta pot brez veze. Če ni poti. Ja. Neki eni pravijo, ne, jebeš cilj, važna je pot na koncu dneva. Ne, pa cilj ti mora biti še vedno primaren. Ampak vedno rečejo, jebeš cilj, zato ker cilj je. Ja, ampak mora biti tam in ga ne smeš zanemarjati in biti, ne, važna je samo pot. Ne, važen je tudi cilj. In zato vse deluje. Povej, Jure. Ja, glavni skotor, da se vrnemo nazaj na to. Kaj pa je tvoj cilj? Ja, tudi to sem odprašal. Recimo. Moj cilj je, probam ga reducirati, da je čim manj v prihodnosti, da je čim bolj v sedanjosti. Kratkoročne cilje delaš si torej bolj... Zelo kratkoročne, govorimo o sekundah. Dihaš, zdaj si ne, se hetaš. Ne, res. Res. Veš prej, kaj sem vam rekel, ne vem, smo snemali ali nismo. Sem rekel, da kaj sem delal ta teden, prejšnji teden. Ne vem, pač odlagam. Enako delam s prihodnostjo. Ne? A veš, jaz probam biti... Moj cilj je, da ta trenutek zdajle mi je dovolj. Dovolj v smislu, ne strmim k nečemu, kar mislim, da je boljše od tega. In jaz mislim, da večino časa smo ljudje v tem modu, zdajle je dober, ampak vedno bi lahko bilo boljše. In pol v cel life porabiš, da se premikaš na boljšo pozicijo. Ne? In s cilji je lahko tako. Ne? Jaz v bistvu naredim si cilje, kam jaz hodim v lifeu, pa jih pa pozabim. Saj vem, v katero smer hodim in pač hodim in važna je pot. Takrat zgine cilj na nek način. Ne? Sam direction je važno. To je zdaj tako, jaz provam z neko tehniko, ne? To je tvoja tehnika, ti si verjetno že se ukvarjaš dosti s filozofijo, si rekel tudi, ne? In verjetno si dosti razmišljal o tem, ne? Kaj je najboljše si gledal, kaj je najboljše zate, verjetno, ne? Ja, vse razlike ni po moje, ne? Ker sam jaz sem. Samo ti si v resnici. Vsak lahko za sebe to reče, ne? Drugih sploh ni. Ne, to, da moraš živeti v trenutku, je easier said than done, se mi zdi, ne, v resnici. Ker jaz vedno razmišljam, kaj je naslednja stvar, kaj moram narediti. Ne? Veš to, ker ti praviš še polno, jaz razmišljam, kaj moram, da sem tu, sem zdaj. Ne? Tako da... Ja, to je najbolj enostavna stvar za narediti, ampak je najtežja. Ja. Ampak zakaj je toliko težka? Zato, ker je toliko enostavna. Ja. Mi zakompliciramo, a veš, mi svojim umom rečemo, kaj moram zdaj narediti, da biti v trenutku. A veš, že to te daje stran. Ti v bistvu moraš nehati stvari delati. In ti si avtomatsko tam. Ti si avtomatsko v trenutku. Zato, ker rečejo, a veš, folk gre meditirati, ne? In se trud, da meditira. Ja. To beži stran od tega, kamor ti kao hočeš. Ti moraš nehati delati, delati akcije. In ti si v nekem stanju, kjer tvoj duh ne želi ničesar.
ne želi boljše izkušnje v meditaciji. Ne želi biti razsvetljen. Ne želi zdaj 20 minut bom meditiral na dan in bom največji frajer. To vse zgine, ker ni cilja. Ti v bistvu sam si. Ja. Vključno s tem, kar ti govoriš, razmišljamo naprej. To se lahko v zadju dogaja. Ne? To se dogaja zdaj. Zdaj se dogaja to, da ti razmišljaš o prihodnosti. Ja. Še vedno zdaj. Ja. Sam ti nisi v tej iluziji, ker nisi potopljen v prihodnosti. Ti si potopljen v sedanjosti in slučajno v sedanjosti ti razmišljaš o naprej. Sam ta ful je subtilna stvar. Ni nič narobe, pa nič ni prav v tem trenutku. Ne? Ok, ja. Zdaj, je ono, je. To so pa te prišli na podcast. Ja. To je dialog, ne? Ja. To so... Ne, to so člani. Pravim, vibe, filozofski, ki ima ful paradoksov. Ja, veš kaj, naprimer, jaz sem pri meni vidim, zato meni je lepo, da imam ta podcast, da se lahko o mojih uspehih pogovarjam s kolegom in nasploh, zato ki samo tako, ne ležet jih jaz lahko ful cenim. Sem se toliko pripravil in toliko si zbil, da prvič mi ne gre v glavo in drugič, da je to nekaj vsakdanjega in toliko, ko nekaj upaš in počasi se prihajaš tam, toliko pomislim za nazaj, fakt, dejansko nekaj wow, ampak jaz se nisem počutil, ko sem nekaj wow dosegel. In to je meni fuluno, moram biti bolj v momentu, ampak sem se že streniral, da mi ne pride v glavo, da ga ne čutim momenta in to sem se jaz ful sfukal. Ja, sej to, kar se mi pogovarjamo, je čisti zdaj, ne? Ker v bistvu, ko govoriš ti, pa poslušaš nekoga ali pa poslušaš svoje misli, kam bom naslednjo stvar povedal. Zdaj se dogaja, kaj bom naslednjo stvar, ne sme biti tišina. Ti si ful potopljen v zdajšnjem trenutku, ne? Je res. Ponavadi ne trpiš v takih aktivnostih. Zelo težko trpiš. Trpiš, ko sediš sam doma, mal na TikToku si, mal ti je live beden, pa razmišljaš, kaj vse bi mogel narediti, jaz bi mogel biti bolj uspešen, jaz bi mogel to. In takrat te trpiš. Veš kaj ste, to recimo sem jaz imel problem, dokler nisem začel aktati o nit. Torej, da jaz imam vedno to preganjavico, da moram biti boljši. Ne? V bistvu, in zdaj, ko se trudim in delam na temu, da sem boljši in sem konsistenten, nimam več tega. Pač delam, kar imam za narediti, naredim in v bistvu sem zadovoljen v temu. Ko bi rekel, ne vem, ko nisem delal stvari, ki sem jih želel početi, nisem bil zadovoljen. Se jaz ne vem v resnici, če bom kdaj zadovoljen čisto, ne? Ja. Veš? Ja. Samo, če pa ne bom se trudil, da bom zadovoljen, sigurno ne bom zadovoljen. Pa to zdaj pa spet uživaš na tej poti. Ja, jaz dejansko sem začel uživati na tej poti, ker jaz sem vedno ful preveč delal, se mi zdi in premalo se posvečal sebi. Ne? In kopel z mahurčki pa... niti ne toliko to, veš kaj, niti ne toliko to, ampak spet... Sorry, ti pizda med nogami, Mona. Pizda med nogami, kaj to pomeni? Ja, boj tiho, povej Jure. Tle neki sprdal, prej sprdal neki za saune, Mona, tle džakuzije, Mona, lega, tle kopel z šampanjčko. Ej, če ti paše... Kaj si daš tudi rožice gor ti? Če ti paše, lahko to, mislim, to, lahko si dovoliš to. No. Jaz vem. Jaz si dovolim to. Okay. Jure tudi. A daš na max nastavitev ali? Tudi, tudi. Bila sva skupaj v džakuziju, tako da je bilo tako, no, ja. Sem videl rit od Mateja. Smo se videli lulek. V bistvu rit nima kosmatec. Sploh. Ej, super. Moja rit je full majhna in cute. Zdaj si videl, da res. Ja, dobro. Jaz sem govoril zdaj o nečemu in zdaj ste me videli, ti si me zmedel zdaj. Ampak ja, sem rekel, da sem preveč delal, ja, in pol je prišel do točke, ko sem zbolel, ne, in sem bil v bolnici. Ne, ker sem se overworkal, nisem dal fokusa nič, samo na biznis, ne in službo. In pol sem šel na Bali, sem dal odpoved službe, sem šel na Bali za 2 meseca, to je bilo lani. In od takrat naprej, tam sem si našel tu enega guruja, spet te stvari, vse sem dal čez, tantro, vse živo. In sem prišel domov in sem začel živeti drugače, on me pozna preden sem šel in ko sem šel, videl, se poznava drugače, kaj leto, pa pol leto. Več kot leto in pol. Več kot leto in pol, no. In dejansko zdaj sem tako, prvo sem jaz, pol moji cilji in zdaj sem najbolj srečen v življenju, kar sem kadarkoli bil. Nice. Se pozna. Ja, ne vem. Nimam več one... Prej si bil ful naspediran, jezen na cel svet, joj, moram to. Jezen sem bil, ker nisem delal na temu.
Pod stresom si polno. Ja, pa si pod stres, ki si ga sam ustvariš, ampak veš, vsi radi rečejo, ja, samo naredi. Ma to samo narediti je treba nastaviti ful stvari prej. Prej treba ful sebe potwikati, da ti lahko delaš. Jaz ne vem, jaz sem tle pri psihadelika, recimo. Ne vem, te lahko narediš take stvari, potwikaš svoje telo in svoje možgane, da se fokusirajo na nek cilj. Ne vem, tako jaz to vidim. No. Ja. Samo mogoče, če ti ta način operiranja povzroča težave, pa pol psihedeliki samo še lažje to delaš, a ne, nisi rešil izvor problema, ne? Ja. Zakaj, vprašanje je, zakaj delam to, kar delam? Ja. To je v bistvu najbolj pomembno vprašanje, ampak tako, moraš iti ja, da si postaviš vprašanje, zakaj delam stvari, ki jih delam, a ne? Ja, jaz sem se vprašal, zakaj. Jaz imam ful pač strikten cilj, da do 2025 naredim milijon evrov. To je moj cilj. Zakaj to hočem, je dobro vprašanje, ampak ja, jaz se čutim, da, ko bi rekel, ultimate cilj je svoboda, ampak jaz bi rad dejansko užival to življenje s tem tudi, da z materialnimi stvarmi. In me ni tega sram priznati. Tako bom rekel. Zakaj? Recimo, ne vem, imel bi rad športen avto. Ne vem, to je zelo tak plehek cilj, ko bi rekli nekateri ljudje, ampak jaz si to želim in ne bom si lagal, da si tega ne želim. To je super, samo vprašanje, zakaj? Zakaj? Ker ti je lep, ja. Ne vem, pri meni osebno ni tako globoko, ampak definitivno se gre pol tudi za to. Pač, ne vem, bolj lahko uživaš trenutek, bi rekel, lahko, ne vem, se spraviš na cesto in se greš voziti malo hitro. Aha, okay. Lahko greš, ne vem, avto je samo zadnji del. Tudi večina ljudi ima to, da ima avto pa stvari zaradi drugih. Ja, itak, sej definitivno je tudi komponenta ta notri. Vedno je ta komponenta. Ampak bi rad probal, kako je. Bi rad videl, kakšno je to življenje. Ker, ok, zdaj živim v redu, ne? Ampak sigurno je, ko bi rekel, še neka druga, ki reče eni ljudje, ja, sej ni pomembno med denar. Ne? Si probal? Veš, kaj mislim? Probaj, pa reči pol, da ni. To govorijo ljudje, ki imajo denar. Ja, tako. Vsi milijonari so to rekli. In tudi ultimate cilj bi bil pač to, ja, svoboda. Svoboda od vsega. No? Torej, da ko bom jaz neko finančno res zgrajeno zaledje, si lahko svoboden, sej si lahko tudi zdaj svoboden. Samo nočem biti svoboden brez denarja. Ko bi rekel, brez tega, da si lahko privoščim karkoli si želim, v smislu na potovanje. Vem, lahko bi šel na Bali za 1 leto, sej lahko greš tudi brez denarja, samo ni isto. Ni isto. In veš kaj, praktičnost. Meni je denar ful tako, je praktično. Ga imaš in da ta svoboda je pač praktično vse. Zdaj spomnim, mi zapaš to, grem. Zdaj trenutno ni to tako praktično. Mislim, sej se da, ampak... Ja, da, ma ni tako. Je pač praktičnost meni. Kakšen imaš pa ti o denarju, na denar pogled? Hočeš imeti denar. Vse ga ima, nekaj ga ima. Če ga imaš preveč. Imam dovolj, mislim, sem zelo zadovoljen s finančno situacijo. Ga deli z drugimi, moramo povej. Vse on je doniral, ni on doniral. Ja. Nam je doniral 10 evrov, prvi donator. A res prvi? Ja, prvi donator. Zakaj ne imate to followerje ali poslušalce? Mi delamo za njih content za džabe, veš, mi ne zaračunamo, samo da so oni srečni, da oni uživajo. Ti si bil prvi donator, ja. A res? Ja. Me veseli. Ne, se mi zdi dobro podpreti, če delate nekaj tako. Hvala. Ja, kako gledam na denar, jaz ne vem, glizant smo se pogovarjali na podcastu o bogatstvu, ne, kaj to sploh je. Kako to definiraš? Ja. Kaj je to, da si bogat? Kdaj si? In jaz mislim, da se pravi, da imaš neko obilje prostega časa. To je definitivno bogatstvo. In da porabljanje tega časa nimaš nobenega slabega občutka. Tako. Se pravi, ker dosti ljudi ima prosti čas, pa recimo nima službe in pol bere knjigo ali pa gleda Netflix in ima slabo vest, ker bi mogel nekaj drugega delati. Ti pa, če imaš tako bogatstvo, da ti lahko kadarkoli si vzemaš prosti čas, pa da te ni nič slabe vesti nimaš. Zdaj pač berem knjigo, zdaj sem šel v savno, zdaj grem, ne vem, kamorkoli. To je za mene pravo bogatstvo. Ja. In zato itak rabaš denar. Ja. Valjda. Zdaj, koliko je pa odvisno od posameznika. Koliko porabiš, ampak recimo... Kaj je tvoj prosti čas porabi? Koliko porabiš? Ja, se strinjam in sej, biti bogat je imeti največ... Recimo danes, sem imel prost danes, sem šel na sprehod, tak sončen klep, sem šel ven, razumeš, sem se res počutil, res je lepo, samo ne bi se pa enako počutil, če ne bi imel službe, ne bi se trudil, ker niti ne ceniš enako teh stvari. Seveda.
In pol je spet to, ja, če je nekaj redko, bolj ceniš. Tako da, zdaj, ko boš imel ful časa, boš to cenil ali ne? Zdaj, to je dobro vprašanje, ne? Ja, no, vsi smo bili v različnih situacijah v življenju. Jaz sem imel kdaj preveč prostega časa, nisem imel stvari za delati. Ja, to je najhujše v resnici. Ja. To nočeš biti. A veš, meni je najbolj zanimivo, kad folk reče, samo da zadanem na lotu, bom šel v trope, na Karibe in bom pil, ne vem, pina colado na plaži na Hemoku. Ja. In jaz rečem, super. Kaj pa pol naslednji dan? Ja, isto. Ne? Je kaj pa tako 2 leti? Už tam alkoholik, pizda. Debel. To je totalna depresija. Ja. Folk si predstavlja, zato ker smo pač po moje odraščali v temu, da je služba res nekaj neprijetnega. Pa ne rabi biti v resnici. No, ampak to naša generacija zdaj išče pešen, pa to ima druge probleme. Ampak to, naši starši so v bistvu imeli ločeno. Imam prosti čas, pa imam delo. In v delu ne rabiš uživati. Delo je nujna stvar. Lik za denar, da preživiš. Tako. In valjda je sanje so, da ne rabiš delati. Ja. Meni je to največji pekel, ne bi delal. Ja. Sprav ne, da moraš, da lahko delaš. Ja. In da delaš na stvareh, da lahko delaš na stvareh, ki te ful izpolnjujejo. Lahko imaš dobrodelno organizacijo, lahko delaš podcast, ki pomaga ful mladim, lahko imaš karkoli. Ti v bistvu pol ta cash, ki si ga zaslužil, lahko te stvari vržeš. Ne. Sem to, da si ti predstavljaš, da boš ležal na plaži cel life, pa neč bil produktiven. Mislim, probi, ampak to sem jaz probil. Ja, in ne deluje. Skoraj se obal. Ja. Veš kaj je to, evo, jaz, na primer, sem ful hvaležen Juretu, ki dejansko skozi to njegovo spoznanje, kako treba uživati life in se imeti lepo, tudi jaz ful bolj cenim life in si dovolim, da se imam lepo. Smo šli v savno. Je bilo fucking 20 €. In sem rekel, piš za fucking 20 € za savno. Ampak sem na koncu dneva, bom kje druge porabil teh 20 €. Kaj zdaj mi teh 20 € pomeni? Jih imam. Če jih porabim, bo moje življenje slabše, ne bom mogel jesti, ne bom mogel odpad. Ne. Ja, lahko greš v McDonald's, pa porabiš 20 €, pa ti da ful nekega užitka, ampak si slabo sep naredil. Ja, sej to, zato sem rekel, grem v savno, benefitov milijon. Ja. Ker bo dejansko dobro zame in plus malo na off. Rabim na off se zrelaksirati, plus kao zdravo za telo in to. Tej offi, če telo rabi off, ne vem, to sem jaz ugotovil takrat, ne? Če telo rabi off, ti greš na off. Jaz grem. Jaz mene ni. Mene ni. Izklopiš vse. Izklopim si, ali pa recimo najbolj pomembna stvar v mojem življenju, jaz bi rekel, da to uniki samo temu sledite. Ti si ustvariš neke rutine v življenju, ki vidiš, da te peljajo naprej, ti izboljšujejo življenje. Če zboliš, če pride kje vmes, pusti stati. Dej si čas, ne? Dej si čas 2 tedna, 1 mesec. Ma čim si ti nazaj vrni se nazaj v to, kar si počel. Meni je to osebno spremenilo življenje. Pač tako bom rekel, lej, sem zbolel, sem dobil COVID spet, ne vem, pred 2-3 meseci, pač, zakaj bi hodil v fitness, če nisem zdaj v fitness? Ja, samo slabo mi je naredilo, razumeš? Nazaj moram delati, ne. Ta preganjavica, to sem se navadil, lej, pusti stati, dej si čas. Ne? In dejansko to je meni zdaj. Ja, jaz imam recimo drugačno izkušnjo, ker tole bi lahko pri meni rodil neko lenobo. Ker lenoba je neka sila v tebi, ki lahko raste, če jo ne plačiš, če ne čekaš. Če ne menedžiraš. Če ne menedžiraš. In lenoba je po moje taka naravna človeška komponenta. In lenoba je po moje bolezen, ker v bistvu ti enostavno nimaš energije in motivacije, da delaš prave stvari. Miš, da to je lenoba ali pač telo ti sporoča s tem, da ti rabi čas, da se pozdravi. Vse tako sem jaz to. Veš, kaj mislim? Zdaj, no, povej. Ja. Ne, sam zato, ker si rekel, če ne grem v fitness, če imaš ti stresno delo, pa zgoriš, valjda, da si moraš ti frej vzeti, ker je to bila posledica tega. Ja. Ampak takrat moraš ti delati dobre habite imeti, ali pa dobro rutine. In to je sprehod, fitness, sploh za fante, da dvigujejo teži, to je ful pomembno za hormone, da zdravo ješ, da ne piješ alkohola sploh, da ne kadiš trave, da malo selekcioniraš droge, da ne delaš gluposti. Družbo tudi. Da ne delaš gluposti. Ja. In jaz mislim, da tako, jaz ne bi dal ven, če si ti v nekem slabem obdobju, da pa pol nehaš v fitness hoditi. Jaz mislim, da glih takrat bi ti mogel iti. Ti se ne počutiš za iti v fitness? Dobro, on je to prav bolj zdravstveno. Ko bi rekel, veš, čeprav ko bi rekel, lej, dobro, to, ko imaš ti pošlihtene stvari pri sebi, veš, kaj si lahko dovoliš in
ko bi rekel, tudi če imam za biti len, čim se bom, veš, to je zanimivo, ne, ker, ko bi rekel, dobro, jaz sem se ful ukvarjal s tem, kdaj biti na miru, kdaj ne delati, recimo, ne, stvari, ali pa med tega onega želje po delu, ne, sej, to je bilo zanimivo meni, ne, ko sem bil bolan, ne bom šel delati nič, ker ni telo pripravljeno za delo, ne. Korono sem imel. Tudi, ja, bolan, tako si bolan. Ja, bolan, ne, lenoba, jaz mislim, da ne poznam več lenobe, ko bi rekel. Jaz osebno ne poznam več lenobe, ko bi rekel... Mora biti lepo. Ne, len res nisem več, no. Sem bil včasih ful len človek, ampak sem gotovo, da lenoba ti itak ne pripelje nikamor, ampak zakaj si pa len je pa dobro vprašanje? Ker biti len je verjetno več razlogov, je verjetno delaš stvari, ki te ne veselijo. Ja, pa jaz bi rekel sem za lenobo, da je to, da preveč stvari delaš, ki ti dajo užitek. Se pravi, ti v bistvu konstantno svoj life operiraš tako v življenju, da krejvaš užitke. Kratkoročne užitke. Ja. To je pač hrana, junk hrana, sladkor, kava. Samozadovoljevanje, recimo. Samozadovoljevanje, TikTok, social media, vse to. Se pravi, to... S tem raste lenoba, zato ker ti težkih stvari več ne moreš narediti. Ti samo lahke stvari delaš. To je ful dobro, kar si povedal. A če si ga zdaj zdrkam, ker sem na TikToku videl eno hudo, pa grem zdaj na Pornhub, a je to težko ali lahko? Lahko, zelo. Lahko. Ampak jaz mislim, da tako lahke odločitve te pelajo v težko življenje. Zato? Težke odločitve te pa v lahko življenje. In to, kar sem jaz pri sebi videl. To je res, to je genialno. A veš, težko je zdaj iti v fitness, ko se zbudim. Ti moraš težke stvari delati. In tle zrasteš. Ne. Lažje je vzeti telefon pa iti na TikTok, ko se zbudiš, pa si pol 2 ure tam. Ja. Lahko bi bil v fitness. Ne, to je lažje. In to moraš paziti. Ne. In jaz mislim, da tukaj lenoba zraste, ti jo neguješ, zalivaš in pol je ful težko. Ne. Pa se prelep depresija zraven in vse ostale stvari, ki pa so... To ne pride samo depresija, to pač dejansko so posledice nekih stridorov, ne vem, ko so neka bolezenska stanja, mislim, depresija. Posledica življenjskega stila, ja. Miš, da je samo proces življenjskega stila? Ja, ni, je samo, ja. Genetsko je tudi, sej to vemo, ne, ampak vemo, kakšne stvari ti pomagajo, da ne boš bil tok v depresiji. Mogoče boš, ampak manj. Recimo, imaš neko lestvico, ker so probali ovrednotiti, recimo od 0 do 60 je, če ti na vprašalnike za depresivno osebo ali pa za navadno osebo. Če ti priješ na 60, to je v bistvu že skoraj samomor. Ne? To si v bistvu v takem stanju, da si tik pred tem, da boš to naredil. In pa so probali računati, katere aktivnosti ali pa katera zdravila ali pa kaj, za koliko izboljšajo, za koliko točk. In pa so tako, antidepresivi 3 do 4 točke. Od 0 do 60. Če imaš ti neurejeno spanje, pa urediš spanje, je 7 točk. Ja. Fizična aktivnost, 5 točk. Urejeni socialni odnosi, 12 točk. Ja. A veš, ne? In, nisem zdravnik, nisem psihiater, to moram pač povedati, ne? Ampak sem se z ogromno njimi pogovarjal, ne? Pa nisem proti antidepresivom. Zato, ker če imaš nekoga, ki je na robu, bo to v bistvu mu rešil life. Ampak potem treba še delati zdrave navade. Treba te ostale stvari narediti. Ne? In jaz mislim, da se tukaj doskrat pozablja. Veš, dobim tablete, pa ni nobenih sprememb, ki ti dajo tablete so ti dale priložnost za pogledati, kje živim v neravnovesju. Ker to je posledica neravnovesja v psihičnem smislu, v fizičnem smislu, vsem. Ne? Tako, no. Ja, ne, bilo tudi zanimivo, sem prebral, da so v bistvu, če bi zamenjali vsebino v črevesju, recimo, če bi ti imel od nekega človeka, ki je zdravo in depresivno oseba zamenjala vsebino črevesja, da bi bila dejansko, da bi to tudi spremenilo, verjetno bi vplivalo na nekaj točk. Na hormone, ja. Pač toliko je teh stvari, ki jih ljudje tako, recimo spanec je za moje pojme najbolj zanemarjena stvar, ki jo zanemarjajo ljudje trenutno. Jaz spat hodim ob 10, zbujam se ob 6. To je moj cilj. Ne, ne deluje mi vedno, 7,5 ur spim včasih, ne? Ampak to je moj cilj. In dejansko, če ti dobro spiš in se zbudiš zjutraj, zbudiš srečen v jutro, lepo, v 6 zjutraj. Meni je to res tako lepo. To je podlaga za sploh delati ostale stvari. Ja, dejansko. Veš, koliko časa imaš? V dnevu? Meni je tako lepo se zbujati ob 6. Tako folk reče, ti si fuknjen. Ja, sej sem, samo pač. Ti zbujam se ob 6.
Ne, spanje je tako, to ful zanemarjamo. In da ne piješ alkohola, da poješ, veš, take strevno, ki misliš, da so minorne, ti moraš sanjati. Ne vem, ko bi rekel, da to ljudje zanemarjajo, pač, če ti se drogiraš travo, ne sanjaš. A res? Ne, Aha, to nisem vedel. ne, dejansko ne sanjaš. Ne zavedaš. Ker si out. Ja, ker tvoje telo mora prvo prebaviti vse te toksine, da sploh lahko padeš v ren, se mi zdi. A tega Hubermana poznata, ki ima podcast? Ne, poznam. On je zdravnik na Stanfordu, neuroznanstvenik. In on ima podcast zdaj, zdravstveni podcast, ful tak znan in tako ne. Jaz sicer teh dolgih epizod ne poslušam, on gre tako zelo globoko v, ne vem, dopaminski, hormonski sistem in razčlen vse, kaj to vpliva, kaj lahko narediš, savne, bla, bla, bla. No in on je enkrat en tweet napisal in je rekel, zdaj že 3 leta delam ta podcast in kaj je bilo na svetu, ne vem, 100, 200, valjda da ti ne moreš to vse upoštevati. Ja, tako je. Rekel, če bi me vprašali, kje so 3 stvari, ki najbolj vplivajo na zdravje, to je bil samo en tweet, lahko polinkate, če se bomo spomnili. Prva stvar, zjutraj 20 minut na soncu biti. Ja. On govori tako znanstveno, Ja. kaj vemo. Zato, ker ti, ki si na soncu zjutraj, sploh če ti na oko pada sončni žarek, ne zdaj direktno, da gledaš sonce, ampak tako, 200 procesov se sproši v telesu, ki premakne telo iz, prej sem spal, zdaj sem buden. In te procesi se sprožijo samo s tem, da ti njemu daš signal. In signal je sončna svetloba. A ne? To je prva stvar. Druga stvar, ne vem, toliko pa toliko minut kardija na teden. Ja. In četrta stvar, sauna. Ne, tretja stvar, on reče no sleep depressed, ampak to je neka meditacija v bistvu. A no sleep depressed. Se pravi, da ne spiš, ampak globoko počivaš. No sleep depressed. V smislu depressed. Ne, depressed. Je neka praksa meditacije, ne, da ti v bistvu ta Pa je pa dol naknadno, če so še, je pa saunanje, pa tako ne. In sem rekel, to je v bistvu znanstveno podprto, a ne, in veliko ljudi tega ne naredi zjutraj, ne, se pravi, ti si not v nekem stanovanju, mogoče še rulete dol, prva stvar, greš na telefon in čakaš telefon full časa in valjda, da se boš slabo počutil, a ne, teh 200 procesov se ni sprožil. Ja. Ti v bistvu še eno spiš, ne. Ja. Da, pol greš na kavo, ni neprespani, takoj kavo in čik. Ja. In res, res boš pozitiven. Ja, no tako, ampak to mora vsak pri sebi, po mojem, malo testirati, pa pol vedeti, kako se počutim, kakšen imam pogled na life, ne, pa to malo tvikaš. Ne, veš, kaj je tle trik? Veš, kaj je problem? Ljudje se ne začnejo spraševati. Se ne sprašujejo, kako izboljšati svoje življenje. Dosti ljudi se ne vpraša, bi jaz rekel. Tako, jaz sem se vprašal, ampak mora biti neka... Ja, po mojem, dosti se jih ne. Ne, pač, moj life je pač tak. Ja, jaz pač tako živim in tako je. To reče dosti ljudi. In zdaj, kako sem jaz bogi. Ja, ljudje ne ektajo. Ne? V bistvu vidijo, da neki... Ok, ti moraš prvo itak uvideti, da neki ni v redu. Ne? To je prvi korak, ja. Samo dosti ljudi se slepi, bi jaz rekel. In v zvezah, in v svojimi navadami, se spijem samo en kozarček zvečer, se ni konc sveta, ampak si ti ni tako dobro spet, ne? Ko bi rekel, ali pa da vsak večer v baru, ali pa da kadiš travo vsak večer, se mi pomaga. Po moje ti ne. Mislim... Eno stvar bi sigurno najdu, ki mu pomaga, ampak pole 80 drugih. Ja, ki ti jih uniči, ne? Tako da... Misliš, da se ne sprašuje ljudje, ne? Jaz mislim, da se sprašujejo, ampak pol pozabijo to, ko pride do tega efekta, ne vem, McDonald's ali pa Krof ali pa TikTok, sploh ni nobenega razmišljanja. Ja. Veš, roka gre sama, ne. Se on ve, da slabo dela, ampak takrat ne ve. Ker ni zavedanja. Lej, jaz imam tle zdaj eno novo metodo, sem uporabljal, vsak večer si napišem retrospektivo dneva. Torej si napišem, če sem si dobro splaniral dan, kaj je šlo dobro in kaj bi lahko šlo boljše. Ne rečem, kaj je šlo slabo, kaj bi lahko šlo boljše. Da si optimist. Ja. In si napišem stvari, zdaj bom rekel, zdaj en teden si nisem pisal, ker sem imel milijon drugih stvari. Torej, to je ena navada, ki sem se zdaj... Nisem delal vredno. Ampak ne se ne ponovi. Ja. Tako.
Vse to si rečem, samo včasih se ponovi, pa se ni konc sveta. Vse teden se je ponovilo. Ja, Ponavljalo se je. ja ponavljajo se. Tako da ja, ampak recimo, to je ena dobra stvar, v bistvu, ko ti ampak dajte si jo ročno napisati, ne na računalnik, ne lepo zapri vse in napiši in razmišljaj, ne. Čim razmišljaš ti o neki stvari že, jo zaznaš, jo daš v svoj consciousness, ne. To je full res. In ne vem, jaz vidim tle ful v bistvu, samo pol ugotoviš, da se moraš ful ukvarjati sam s sabo. In če imaš družino, jaz ne vem, če je to mogoče, spet toliko se ukvarjati sam s sabo, kot se moraš. Ja, po moje ta ukvarjanje sam samo je dvorezen meč, ne? Ja. Zato ker lahko tudi se preveč ukvarjaš in zaradi tega trpiš. Ne? A veš, kako je naša generacija v bistvu zdaj, ko smo govorili o tem, iščem svoj passion, ali pa imam passion, ali pa strmim za tem, hočem iti še potovati okoli sveta. Ful je enih žel okrog sebe narejenih in jaz mislim, da v tem modu doskrat lahko priješ do tega, da nikoli ni dovolj. Ne? Individualizem tudi se tle. Individualizem, ja. Včasih, če si ti pri 20 dobil otroka, kar naenkrat si ti mogel odgovornost prevzeti pa skrbeti za enega tam malega in si manj vse razmišljal. In mogoče si manj trpel. Danes je pa tako, moram vse perfekt narediti, moram iti okoli sveta, moram iti v Peru na Joasko, moram ne vem kaj vse, jaz, moram toliko followerjev dobiti, moram Oskarja dobiti. A veš ne, in v bistvu vse je fokusiran na te. In to je v bistvu lahko tudi peklo, ne? Ker v bistvu preveč vse razmišljaš. Ne? Ja, to je, veš, je triki, ja. Jaz sem liko ti prav, moraš imeti ta perfektno, zbalansirano, ko delam, zdaj je preveč dela, zdaj grem na off. Jaz sem imel eno obdobje, ko sem vsak dan toliko fucking delal, da moj life je bil samo kaj izdelam. In samo delal. In me je tako zbrnalo, da jaz sem bil, ne vem, 3 mesece, ne bi rekel zase, da sem bil v depresiji, sem bil depresov, pa sem bil, nič se mi dalo delati. In sam sebi sem bil, zakaj si... Nisi niti veš jedel zdravo, nisi športal, nič nisi delal, ne? To delo me je tako ubilo, ampak nikoli v life-u me ni še nekaj tako ubilo. In pol sem si pa rekel, ok, zdaj pa si mu vzel čas zase, tako kot ti. Ko začutim, da je to, burnout, grem. Ampak sem pa prišel že na točko, ko sem bil preč na tej strani, da ne bom delal, da ne burnem out. Ja. In zdaj se iz tega malo vlečem ven še. Ki je dejansko, sem si toliko to me izbrnil, sem rekel nikoli več v lifeu, zato res, jaz na prvem mestu. Ampak moraš imeti... Še jaz ti dosti krat rečem. Ja. Se mi zdi, ko vidim njega, veš, ko si da preveč na vratce, ki vem, da je mlajši in ni še šel čez te poti, mu rečem, da kaj če bi ti malo pauza, ne? Ja. Samo me ne posluša nikoli, ne? Ampak ti pravim, preveč pauze tudi ni dobro. Ne. To je ono. In jaz zdaj osebno sem v tem, da imam preveč pauze si sam sebi dajem, ki po vsaki stvari, ok, da ne bo slučajno. Ma ni spet to tako, ne, ja, sej. Je tako, da za vsako stvar sem, ok, sem naredil, zdaj stop, da ne bi to spet ni burnout, ampak... Ja, po mojem sta dva moda, ki ti delaš, ne, ti lahko delaš na način, da ful porabljaš energije, pa lahko burnoutaš, lahko pa delaš z modom, ki čisto isto narediš, ampak te to izpolnjuje, pa ti daje energijo. Sej mi, ampak vseeno se bojim, da me bo zburnoutalo. Ampak občutek je čisto drugačen. Jaz ko sem delal, ko sem bil tik pred burnoutom ali pa tako, da so se začeli malo depresije, malo tako ne. Sem v bistvu vedel, da sem se takrat, jaz sem ful delal časovno, ampak sem se tudi veliko v glavi ukvarjal s skrbmi. Se pravi, veliko sem imel odgovornosti, nisem vedel, a bo to bilo v redu, a bo šlo to čez. In jaz mislim, da ta stvar, ta druga, mi je porabljala energijo. Samo delo, ko ti se usedeš pa padaš noter v nekaj kreativnega, jaz mislim, da ti to daje energijo. Ne? Tako da jaz mislim, da lahko delaš 16 ur na dan, ampak si popolnoma spočit. Mislim, fizično se zmatram, ampak nisi tako, da preveč delam. Ne. To je v bistvu superpower, ki ga lahko najdeš, ampak je treba vedeti, kaj ti v bistvu porablja energijo. Jaz bi rekel, še vedno to, ki si rekel, težke stvari ti dajo na koncu to. Ja. Če delaš težke stvari čez dan, težke v smislu, ne težke fizično, ampak težke, da ni užitka momentarnega. To, da je trpljenje, da če ti trpiš, je dosti bolj sladko na koncu. No? Tako bi rekel. In to tudi meni se zdi, to sem opazil. In ja, ampak še vedno moraš pa tudi dati si malo kdaj, ne, tega užitka, si privoščiti kaj, iti kam in tudi si privoščiti ne počutiti slabo, če kaj narediš zase. Tako, to je zelo pomembno
in da res da ne razmišljaš samo o tem, kaj moraš delati. No, to govorim iz svojih izkušenj. Pač, ja. Se ful strinjam to, da a si na avtopilotu, kad delaš užitkarske stvari, Ja. ali pa z zavedanjem se odločiš. Ja. Zdajle grem za pol ure na TikTok. Ja. In zavestna odločitev, daš si timer, magarno to TikToku, Ja. in kaj to konc, nehaš. Ja. Nič narobe. Ne. Ali pa greš v McDonald's, rečeš zavestno, zdaj se bom nagradil, ful mi je všeč pač Big Mac, ne vem karkoli, zdaj se bom jaz nagradil. Ampak večina teh slabih habitov prihaja iz avtomatike. A veš, To ker pa je ti narobe, se ja. sploh ne odločiš. Ja. Tebe telo prisil v to, Ja. ker si ga tako sprogramiral. Ja. Ja. A ne? Slabo se počutim, hrana. Ne? Pa dajmo biti realno s tem McDonald'som. No, jaz sem isto čas, vsakič sem jaz rekel, ok, bom šel na ten McDonald's, le me je primno zadnjič, da bi šel na en hamburger, ne vem kaj, in veš kaj, jaz se zavedam pol, kakšen sem pol po temu. Slabo se počutim. Slabo se počutim, ne slabo počutim, da bi moja zavest bila, ampak fizično se ne počutim dobro. In pol sem pa ti zakaj? Ja. In pa res ne grem, pač zavestno se odločim, ne bom šel in pojem neki, jaz si tako kuham vedno sam, ampak veš, veš te prime neki, ne? Moraš samo v bistvu ugotoviti, zakaj bi šel tam. Kaj bo to pomenilo? Ja, Se ti odgovornost prevzemaš, Ja. rečeš, ja. bom pojedel to, s tem, da vem, da se bom pol slabo počutil, ampak sem pripravljen to. Ma ti uniči užitek. Meni je sekundarni užitek, da poješ, čeprav užitek, še to mi ne vem, ni užitka. Jaz bi rekel, da ni užitka takega spet. Ja. Vidiš, jaz pa razmišljam bolj tako, da sam sebe prilisičem. Se mi je burger, ampak ne bom šel v Meka, ki vem, da je slabo, grem tega, ki vem, da je dobra restauracija, dobro meso in bom reči tega pojedel. Glej, ne Tako vem. da- Se to je malo boljše, ampak ja. Neki trikovi, ne? Trikovi, fikovi. Ok, meni ni jasno. Zdaj ti veš, da sem glup, ti ne veš, da sem glup. Meni se začenja svitati. Ok, kaj se reče? Vsaka čast ali svaka čast? Ja, eno slovensko, ne hrvaško. Ja, tako je. To je vse. Ok, jaz sem bil cel zjeban vedno, jaz vem, da se reče svaka čast. Ja. In vsi pišejo vsaka čast. Nisem, dobro, kaj jaz vem, kaj narobe, je kaj, kar jaz ne vem. Ja, po mojem, dva različna jezika sta. Ja. A to je samo iz hrvaščine svaka. Svaka pomeni vsak. Ja. Še tip je ič, rima nič, hrvaške korenine. Tako da jaz Pa imam vidiš. razlog, da ne grem na Triglav, ki vsak pravi Slovenc mora iti na Triglav. Jaz tudi ne grem na Triglav. Zakaj ne greš ti na Triglav? Nisem Slovenc. Kaj si ti? Ja, moj oče je iz Osijeka, se pravi Hrvaške. Hrvaška, Ok. mama Slovenka. Kje si se Mama je rodil? pa Slovenka. Kaj? Kje si se rodil? V Ljubljani. Porodnišnica. Zdaj smo Slovenci, ne? Ampak, če gremo gledat, ne rabimo iti na Ma, Triglav. stari, lej, športa ne gledam, ful nimam tega feelinga Isto, ne. slovenskosti. a ne. Dej povej, kaj pa ti konzumiraš od medijev in kako dobivaš novice? Kako pa si tam? Twitter. Twitter Ma, ti je Twitter mi primarni je- source. Twitter je edini social media, ki ga imam na telefonu. Res? Vse ostalo sem zbrisal. Tam pofollowaš tiste ljudi, ki veš, da so kredibilni, pa fajn pišejo in dobiš zelo hiter novice, kaj se dogaja v svetu. Jaz ne vem, zakaj sem za Twitter naše generacije je malo, vsaj meni, jaz sem 95-letnik, ta Twitter ni se primil pri meni, ampak Pri meni niti več. Če se te ga zanima mogel- biznis, pa če te zanima Ja. tehnologija, pa politika, je Twitter najboljši place. še kaj zanimivo, ki ta TikTok, ne? Jaz tam, nažalost, najdem največ novic, ker imam tudi jaz tam ene ljudi, ki jih gledam. Okay. Ki imajo, vse to je v bistvu, vse jaz bi rekel, da je zelo podobno konec koncev, kako ti družbeno mreže lahko uporabiš za biti bolj neumen ali pa za biti bolj pameten. Prosim, uporabljaj svoj profil, ko gledaš to, ne uporabljaj člani, ki On ti algoritem zjebe. Ne, ki pol gre, on kar followa te ljudi, ne, ima največ te ženske in take. In pol vse to s člani pofollowano. Ne, naš člani profil ne tikaj. Pogledaš pod like video, vidiš od Rimanice same joške. Ja, jaz samo lajkam, ne followam. Pol vidim tam, mi jih followamo tako, 3 osebe, mene, njega in voditelje na podcastu. Ker naenkrat vidim tam following 15. Kaj je zdaj to? Ja, moram narediti Biznis svoj ženska, profil, ja, biznis ni- ženska, biznis ženska. Jure, Če so biznis ženske tudi pomembne. jebem ti. V glavnem, ja, kaj sem ga te ja, Za Twitter. torej konzumiraš Twitter. Ja, Twitter pa všeč mi je The Atlantic, to, je pač, to so te novičarske portali v Ameriki, ki delajo resno novinarstvo, po mojem mnenju. To pomeni, da en novinar ima en case, 3 mesece raziskuje, pa napiše editorial. A ne, to ni tako neki na hitro. Zdaj sem šel čekniti tudi na novico.
Ja. Tako. Tako da The Atlantic, Washington Post mi je cool. Tako, za te dolge članke. Ja. Včasih imaš tudi v Globalu prevedene te članke. Sprav, a veste ta časopis Global? Sem slišal, ja. Ja, to so zbrani najboljši članki iz preteklega meseca in doskrat je iz The Atlantica, iz Washington Posta. Tako da to berem, drugače pa YouTube je meni the place za skoraj vse. Za dokumentarce, za podcaste, za... Šalni podcast. Koliko časa posvetiš konzumiranju raznih stvari, teh kot so vsebin? Po mojem je 3 ure na dan. 3 ure na dan? Ja. Okay. Čez dan ali si vzameš 3 urce, zdaj sem... Ne, recimo imam slušalke, grem z Zenom na sprehod, poslušam podcast, to je štejem zraven. Sprav vso vsebino, ki jaz konzumiram. 3 ure ni dosti v resnici, no, če spleš cel dan. Zvečer pa kakšne dokumentarce gledam, to pol nanese. Okay, zanimivo. Zanimivo. Zdaj pa pridemo do mojega najljubšega dela podcasta, vprašanja. Imamo ok. Domen_kc, seks vprašaj. Seks vprašaj? Seks. Yes. Jure? Ja, občasno. Občasno. ps1ch_1an, a je Jure... Kaj je to PS? To so username. Ja. Zakaj imajo pa fake? Kaj fake? Pač je to tako username. Kaj to fake? Kakšne imate videli to neke... Neke skeme. Čakaj, zdaj bomo začeli to. Vsi tle, ki ste, vi starejši še posebej to neki glumi ste, vsi čim folk nima, ne vem, Andraž Jožefič, ime in priimek in profil, to so fake, kaj to neki skemi. Ne, to je pravi človek. Zapored z nekimi številkami. Jaz sam sprašujem, imate fake followeri? Pač ima, ki fake followeri ti pišejo vprašanja. Ja, seks vprašaj. To meni zgleda fake followeri. Dej boj tiho, ti in vsi vi boomeri, stari, ko ste boomeri? To ni toliko boomer. Ma ti boomer si, nehaj, boomer si, ti in ti si boomer. Fake profili, to so fake, niso fake profili, to so pravi profili, sam pač ti je rekel, bil PS z XY_. Koliko ima pa followerjev, daj sam pogledaj. Ne vem, ni me ne zanima. On je pa vprašal, a je Jure že nehal nositi te japonke grozne. Birkenstockice. Je. Mnenje Birkenstock. Veš, kaj so Birkenstock? Veš, oni, ki imajo Pluto spodaj, veš? Aha, okej, ja. Ki niso top. Ja, v redu. Boomeri se strinjamo. Ne, za boomerja. No, veš, kaj ti bom zdaj rekel, kot se kliče ta username, pusti_stat. Tako. Pusti stat. Ja, pusti stat. To je username? Ja. Ok. Kaj pa je vprašanje? Kako je nastal ta podcast, Jure? Kako je nastal ta podcast? Ja, jaz in Matej smo se provali en drugega na... In jaz sem ful gledal podcastov, Joe Rogan je bil meni najboljši. Jaz bi rekel, da Joe Rogan je bil tak. Sej ljudje zdaj imajo proti njemu ful, se mi zdi, da se neki... In to, da je šel na Spotify, mu zamirim, da se je prodal. Zato ga niti več ne poslušam. In v bistvu, ja, no, kako je nastal tako, da sem jaz kupil premo in sem rekel, mi bomo imeli podcast. In ja, jaz sem rekel, da bi tudi imel podcast in zdaj imam podcast. Tvoj podcast pa je nastal, ko si videl našega in se rekel, tudi hočem biti uspešen. Ja, mislim, vidim, da ful slušta pa tako, pa da je to res neka taka successful stvar. Tako, _porenta, kako si kaj, Klemen? Zelo dobro. Jure, kako si kaj? Super. Jaz sem tudi lepo. Ta do ring. Klemna sem nehal gledati, ko je začel vleči feministke, ki jih imamo že vsi polnko na podcastu. Klemen, mnenje. To je lep primer tega, kar sem vedel, ne, da ti ne moreš nikoli zadovoljiti vseh. Ja. Jaz sem imel ta 3 leta, odkar ustvarjam podcast, 100-krat komentar, da bi mogel imeti več žensk. Jaz sem se temu uperil, zato ker sem rekel... Ker si gej. Ja. Nočem v bistvu osebe povabiti samo zato, ker je določenega spola. Ja, ker to je pa res seksizem. Ja, to je seksizem. Ja. Ne, če si kul, če si neki, pač te bom povedal. Kot to ne kvote, recimo, za poslovanje, ne? Ja. Bomo imeli toliko direktoric žensk. To je res seksizem. Ja. No, ne naprej. Ja, jaz sem rekel, jaz ne bi želel si biti nekam povabljen samo zato, ker sem določenega spola. Ja. Rajš me ne vabite pol, če rabite nek balans. Ne? Ampak vse te ženske, ki sem imel, ko sem se pogovarjal o feminizmu, smo se o teh težkih tematikah pogovarjali. Ja. Jaz sem rekel, gospa, bi si vi želeli,
to je neko nazadnjo, verjetno Cilja. cilja. A bi si vi želeli, da bi vi tukaj sedeli samo zaradi tega, ker ste ženska? Jaz, ko sem vas vabil, jaz nisem gledal, ker ga spola ste. Jaz sem gledal, želim si s to osebo pogovarjati, ker je strokovnjakinja na tem področju, ker je zanimiva oseba in to je to. Zdaj ženska In moški. težko bi rekla ona, ne bi me motila, ne. Valjda, da te moti. Valjda te moti, ja. Če te nekdo reducira na neko stvar, ki si jo nisi izbral. Ja. A ne. Rajš gledamo kompetence, ne. Tako da ta gospod mogoče malo provocira, ampak Ja, sigurno. ja, to je moj odgovor na to. Ne, se totalno strinjam, ki v filmski industriji je isto. Pač dejte več šans ženskam, ženski si zaslužijo več šans. In zdaj leta nazaj Oskarji so dali končno nagrade ženskam in vsi, je končno ženske. Ne, pač, Vse je ženska kategorija, kako končno ženskam. ne, režiserke in vse drugo. Ja. Ne, ampak pač, ne, lahko rečem, so naredili dober film in so zaslužile. Neki so ženske. Bil je dober film, boljši od vseh drugih. Ja, In zato si zaslužile. seveda. To je to. Jakob 6. Imaš res majhnega, Klemen? Po mojem to na tebe cilja. Jaz sem ga videl od Rimaniča tam nekje. Pridi pa vidi. Jure, a tvoj? Ja. Ja, dobro. Jana Jaksič, lej, prava oseba. Kakšni mislite, da so družbeni standardi uspeha in ali se strinjate z njimi, sploh Jure? Kakšni so standardi uspeha? Kaj pa meni biti uspešen, je to vprašanje v bistvu. To smo se že nekako pogovarjali. Ne? Za moje pojme pa meni biti uspešen to, da postaviš si cilj, katerega probaš doseči in uživati na tej poti. In da si, ko bi rekel, zvest sebi. Da si ne, ko bi rekel, najhujše je lagati sebi. Tako vam rekel. Tako. Je? Ja, Z enim stavkom tebi kaj uspeš? vse ni stavko. Ja, uspešen organizem je tisti, ki uspešno zasleduje svoje cilje. Ne? Tako da, a veš, tudi, ko gledaš v naravi, je ta organizem uspešen ali ni, je, če preživi, ne? Tako da ima neke cilje. Jaz bi se strinjal, če ti na najbolj učinkovit način dosežeš to, kar si zadal, to je uspeh. Ja. Ne, zdaj pa vprašanje, kaj si zadal, kaj je milijon stvari, ne? Tako da je za vsakega drugače. Ok, z enim stavkom. Zato ste pač drugi najboljši podcast v Sloveniji. Mateja... Ti nisi povedal. Kaj? Družbeni standard, da si uspešen. Pač. Ja, da si bogat in slaven, je meni uspešen družben standard. To... A ja, družben standard? Ja, družben standard. To pa bi jaz zamenil, ker recimo sprašvali so otroke, kaj si želiš postati, ne? Ja. In v 70-ih, 80-ih je bil odgovor, kaj? Kaj sem gasilec? Ne. Policaj. Kaj bi odgovor, kaj pa meni biti uspešen? Ne, kaj si želiš postati, ko odrasteš? Kaj je bil najpogostejši Po mojem odgovor? predsednik. Astronaut. Odvisno. Kaj je Logično, ja. Ja, youtuber, instagramer in to, tiktoker. Ja. Zanimivo, ne? Tako da klej lahko v bistvu potegneš vrednote družbe, kaj se največ vrednot, zato ker tam mali v bistvu sam gledajo, kdo je najvišji na hierarhiji in to si on želi postati. In verjetno definicija v družbi je to, zdaj trenutno. To je smart. Okay. Ja. Lušno. Ti si imaš za influencerja? Ne. Ne, zakaj ne? V tem pomenu besede nekdo, ki ima following na družbenih omrežjih, jaz ga nimam toliko, že tukaj pade ta stvar. Kako da ne, imaš 12,000 na YouTubu in toliko poslušalcev. Če kakšne te influencerke pogledamo v Sloveniji, pa influencer je... Kako si ti diplomatski politik? Prav sem, če se imaš za influencerja. Kaj je za influencer? No, okay. Razlagam, zakaj ne. Je v redu, zakaj ne. Zanima, zakaj ne? Ta segment je kratek. Okay. Ja, ne. To imamo zdaj kratko. Okay, samo to. Kaj misliš o vprašanju, a bi me imel rad, če bi bila črv? Vse punce to vprašajo, ne, bi me imel še vedno rad, če bi bila črv. Ne. Kakšno imaš mnenje? Ne. Kaj ne poznamo. Ne. Če je črv, ne gre v zemljo. Pa imaš le enega črvička, z njim klepetaš. Kaj le delam z njim? Klepetaš. Dej, naprej. Dobro. Imam že enega črva. Dolen Slana, kako ste? Klemen, kako si kaj? Ej, čudovito.
Dobro, naslednje vprašanje. Naši poslušalci nas skrbijo za nas. Ne, Nismo naslednje dobro, hvala, Lana. vprašanje. Basa.2 Rimanic, zakaj veš čas nosiš kapo? To je moja delovna uniforma. Ne da se mi zjutraj zrihtati, jaz imam daljše lase in si moram zmočiti in posušiti, ki imam full goste, zato ki jaz se Koliko zbudim imaš lepe tako. drugače zdaj, Ja. ki imaš kapo? Ki zdaj imam polizano. Glavno, jaz se zbudim katastrofa. Lasi takoj, ne da se mi. Jaz si moram samo tako zmočiti in posušiti, samo ne da se mi. A ti se barvaš? Ne. Gor imaš drugo barvo. Bolj svetlo, kot ja, to zaradi sonca. Zato ima kapo. Ja, tako. Tako da to je to od vprašanj. Klemen, imaš ti kakšno vprašanje za nas? Ja, kako sta postala pač number one podcast? Kakšna je formula? Misliš, da ti bomo povedali? Number one podcast. Bodi lep, pameten, uspešen, imej dobre goste. Tako da tle se moramo še malo izboljšati na tem delu. Ja. Danes ste zajebali. Danes smo zajevali. Mislim, ne vem, naredi podcast z nami dvemi, pa bi dober podcast. Ne. Glej, jaz imam samo še eno vprašanje za te. Kaj bi bil tvoj nasvet za enega našega poslušalca Ali ali poslušalko, ali nekje vmes. tam, ki je stara, dajmo reči, do 20 let? No, tako, kaj bi rekel? Tudi do ene. Ena stvar. Če te kaj mede. Da si zelo previden, ko poslušaš na svete drugih. To je pameten nasvet. Vključno tega. Ja. Pač vzami na svet, ampak ga pri Filtriraj. sebi procesiraj. Poišči več sourceov in pol naredi zaključek. Tako. Pa probavaj sam, ne. Sej to je point life-a, ne da ti vzameš neko stvar, ki ti nekdo reče, pa zaključiš, ampak da poskušaš. Si prav lulek. Kaj? Si prav lulek. Si prav. Si proval lulek. Ne razumem, kaj govoriš. Ali si Ne razumem proval, tega ali jezika. si proval lulek? Ne. Kako veš? Moraš se pravati. Ne vem. To imaš prav, ja. In s tem bomo mi končali, Klemen, hvala, ki si prišel. Mi smo se s tabo imeli lepo, dovolj te imamo, lej, uro 20, če prej uno, ki se nam zjeba, uro 40, dej, dovolj, dej. Jure, biš kaj rekel za konec? Like, share, subscribe, stisnite na zvonček, če vam je bilo všeč. In podcast profilu. tudi Šel bipaj, to bipaj. shout-outaj še sebe, da te ljudje lahko najdejo. Ne, sem glihkar. Okay. Ideja v YouTube, v Google, kamorkoli pač. Ideja ali pa Klemen Selakovič, tako da. Top. No, to je prijatelj od škrabe, tako. Uživajte se, Še vidimo. enkrat, ciao.